Dame in gospodje, reporter Milan, sem ponovno na sledi resnice. Žal, kot kaže, na Štajerskem počasi ugaša tista lepa tradicija živih jaslic. V Sloveniji jo negujejo marsikje, najbolj znane so jasno, da v Postojnski jami, no nam najbližje pa v samostanu Studenice v občini Poljčane, kjer sem tudi ta trenutek, kaj ti izvedel sem, da bo potekala generalka oziroma vaja pred pravo akcijo, ki bo jutri zvečer, pa bom kar tukaj zdaj pristavil mikrofon. Malo, samo prosim. Ja, dobro, dan, reporter. Kje je, malo? Felix, kje je Felix? Kdo? Felix, kje je? Felix, jaz ne poznam. Kak ne poznaš Felixa, če vam to napisam, če Felix Jezus, kje je Felix? Ne poznam Felixa, ti pravim. Ja, Srečko je Jezus. Felix Kraner. Ja, on je Srečko Kraner. Ja, se Felix je Srečko. Ja, te pa reči Srečko, kje je? Ja, tak imam napisano, če ste mi dali ime, kje je? Ja, ni ga. Kak ni ga? Če imamo generalko? Kozla je celo noč. Kaj bolan? Ja, pa se 3 litre viljamo, kaj spil včeraj. Tak je bil, da je Jezusa videl, že? Ne, se do jutri bo vrej. Ja, kajmo, zdaj se brez Jezusa ne moramo imeti generalke. Ja, z lako hčerko pokličem. Ja, moškega rabimo. Ja, pa za generalko bo vredi. Pa vleže se tudi rada. Kaj misliš s tem? Ja, rečeš, in vsedi se, pa se vleže. Veš, da je tretjina Poljčan že prek šla. Dobro, eno zovka, se ni važno. Ki smo zdaj? Dobro, ajde, koda je Jezus, ovka, kaj moraš ti delat? Jaz rodit, ne? Ja si ga že rodila, za rojevanje nemo tu kazali. Jaz pa tak natrenirana. Kaj si trenirala? Ja pa 2 večera sem se tak drla doma, da je on iz Bistrce več, ko dela zdravstvenem domu, že z vrelo vodo pred leto. Pa dobro, no pa ti si že rodila, kaj moraš delat? Ja, kaj ležala, bom veš, kaki težki porod je, to bil mal, je skor 5 kil imel, pa tako glavo veliko, ne vem, sploh do foter je. Pa kaj si blesava, foter ne bi bil sveti duh, to je brez madežno početje. Jasno, benega duha ne poznam, bil pa taki glavo nekako Vlado, duh, se ga spomni. Čaki, no, čaki, ne nori. Dobro, eto imamo. Ja, nič nimamo, ne. Ja, ki so živali? I a. Kaj je s tabo? Ja, osl, ne. Ki je osl? Čuj, pozabil sem ti povedal, da nas je kapun na p***o. Kaj na p***o? Ja, šel sem gledat živali k njemu, ne, veš, da ima živali. Je rekel, da ima osla, ne. Ja in? Ja, koze ima samo, je rekel, da je to isto, samo da damo sivo plahto. Pa kaj ste blesavi, se pa ne moramo brez osla meti jaslic. To je osnova. Glej, lako da te pomirim, od 3 kralov imamo pa 2. Ne, odpovej jaslice, ne več tu, odpovej vse skupaj, da mi vse osep nimamo. Resnica ni bila nič, vendar, mar se komu smrdi. Tako, daj z mano, lako začnem.